25.6. je dan državnosti Slovenije. Naši oblastniki pa so ta praznik praznovali en dan prej, 24.6.2017. Tihe so njiva, izpraznjene kašče, viter odpivja, oguljene plašče. Kaj nas še dvigne, pozabljena roka, kdo je na vrsti, da bo za preroka. Porasli so steze, klečijo kozovci, neviste so sive, utrujeni kroci, domovi molčijo, zrnožitnega glasa, legende molčijo, na posteljah čas. sta bili sprejeti deklaracija o neodvisnosti Slovenije in temeljna ustavna listina samostojnosti. S tem dejanjem se je pričela 10-dnevna vojna, morda zato, da Slovenija postane kolonija.
Oblastniki so 24.6. praznovali dan državnosti kolonije Slovenije, saj je povsem izčrpana. Slovenijo namreč obvladujejo masoni. Režija gledališča, imenovana Demokratična država Slovenija, mora biti dodelana. Zato je tekst predsednik države Borut prebral. Komu se torej poklonimo? Koga bomo? Za tistega, ki nas navdihuje? Tomaža Pengova ali Boruta Pahorja? Praznjene kašče, veter odpenja, oguljene plašče, kaj naj še dvigne pozabljena roka, kdo je na vrsti, da bo za preroka. Tihe so njive, izpraznjene kašče, veter odpenja, oguljene plašče, kaj naj še dvigne pozabljena roka. Kdo je na vrsti, da bo za preroka. Porasle so steze, klečijo kozovci, neveste so sive, utrujeni kravci. Domovi molčijo, zrno žitnega klasa. Legende zvenijo, na posteljah časa. V rokah rodovitna, zrasla je v brajdo, na robu spomina. Med kamnom in vodo, čakajoča tišina.